Doktor Melita Hajdenjak se je rodila 20. junija 1977 v Gradcu v Avstriji. Diplomirala je na fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani, magistrirala in doktorirala pa na fakulteti za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. Za svoje diplomsko delo s področja matematike je prejela Močnikovo nagrado, za doktorsko disertacijo pa Pomursko raziskovalno nagrado. Na fakulteti za elektrotehniko je bila najprej zaposlena kot mlada raziskovalka, od leta 2006 pa kot asistentka za področje matematike. Raziskovalno je aktivna v laboratoriju za umetno zaznavanje, sisteme in kibernetiko ter v laboratoriju za uporabno matematiko. Njeno raziskovalno delo sega na področje umetnih inteligentnih sistemov, govornih tehnologij ter matematičnega modeliranja podatkovnih zbirk. Pomurska akademkinja doktorica Melita Hajdinjak, ker smo nje spoznali, je fejs širka osebnost. In poleg toga je seveda ena tistih, ker pobira nagrade. Za diplomo je dobila nagrado na fakulteti, za doktorat je dobila najvišjo pomursko nagrado, pomursko raziskovalno nagrado. Poleg toga je pa še odlična športnica, državna prvakinja v triatloni. In gvišen sam, ka tisto športno zagnanost, očitno fejs dobro zna tudi v znanosti in v raziskovanji ponucati in vpelati. Kak matematičarka je seveda tudi vezana na eno natančnost in egzaktnost. In to jo seveda tudi v vsakdanjišnjem življenju krasi. In zavoljo toga smo seveda toliko bolj veseli vsakoletnega predavanja, ker ga nam od same členitve v PAZU pripravi, zato ker je natančno, je egzaktno in kaj je še najbolj važno, je uporabno, aplikativno in vidimo, kaj zna tudi spodbuditi k razmišljanju. Trenutno je v Sloveniji vključenost tipične generacije 20 do 24 let v visoko šolstvo daleč najvišja v Evropi. Delež študentov, ki študija ne zaključijo, je visok, višji kot v ostalih evropskih državah. Nacionalni program visokega šolstva želi delež študentov še povečati, predvsem pa zagotoviti večje število diplomantov. Eden izmed osrednjih ukrepov nacionalnega programa visokega šolstva je uvedba celovite binarnosti, programske in institucionarne. Akademsko-univerzitetne študijske programe bodo izvajale samo univerze, visokostrokovne študijske programe pa nova oblika institucij, imenovana politehnike. Višjih šol, kot jih poznamo danes, ne bo več. Politehnike bodo nudile kvalitetno drugačno izobraževanje kot univerze, aplikativno in v povezavi z neakademskim okoljem, zlasti gospodarstvom. Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo že od januarja 2010 spodbuja javno razpravo o razvoju slovenskega visokega šolstva. Pripravilo je osnutek nacionalnega programa visokega šolstva za obdobje 2010 do 2020, ki se navezuje na celotno področje tercialnega izobraževanja ter na znanost in znanstveno politiko. Nacionalni program se ne nanaša le na visoko šolstvo in raziskovalne institucije, temveč tudi na višje strokovne šole. Cilji in načrti so zajeti v 44 načrtovanih ukrepih, temeljijo pa na posodobljeni strukturi študija in novem sistemu financiranja visokega šolstva. Večji del ukrepov naj bi uvedel zakon o visokem šolstvu, ki naj bi bil sprejet že leta 2011. Glavni stebri razvoja visokega šolstva so raznolikost študijskih programov, odprtost v mednarodni prostor, mednarodno primerljiva izobrazba, pravičen dostop do visokega šolstva. Vizija programa je, da Slovenija postane na znanju temelječa družba s 75% generacije od 19 do 24 let vključene v terciarno izobraževanje. Dosta krat čujemo, kako je znanje gibalo napredka, kako moramo si pridobivati znanje, kako bomo lejko uspešni, kako bomo lejko uspešni mi, kako posamezniki in seveda tudi kako cela skupnost. In kako do toga znanja priti je dosti poti. Osnovna je gvišno tista formalna izobrazba, formalno šolanje. In gli o tom mognes lejko nekaj malo več čuli, kako se je včasih izobraževalo in kakšno je izobraževanje zdaj. In kako je včasih bilo kaj dobro, pa meni je dobro in kako bi bilo ne slabo, kako bi bilo fejst korisno, če bi tiste dobre stvari odprli, tudi zdaj ne opustili, li ki jih probali nazaj spodbuditi. In Pomurska akademkinja, doktorica Melita Hajdinjak,
ker je vrhunska raziskovalka na področju matematike, bomo videli, kaj se fejst dobro zna ukvarjati tudi z področjem, kako matematiko spraviti med ljudi, pa ne samo matematiko, nasploj naravoslovje in pa tisto, kar se na začetki pravo, znanje. Kako poskrbeti, kada ljudje dobili čim več znanja, kada je znanje tisto, kada je končen cilj izobraževanja, ne pa mogoče kakšen papir, diploma, kakšno priznanje, kakšno potrdilo. Skratka, vabljeni, ko poslušamo gnešno predavanje in ko o njem tudi vsak pri sebi malo razmisli. Torej, sem si izbrala to tematiko, zato ker je trenutno tako aktualna oziroma vsi se z njo ukvarjajo. Torej, bliža se nova reforma visokega šolstva in zanimivo je to, da marsikdo še vedno ne verjame, da se bo res kaj spremenilo. Zato bi rada izpostavila nekatere cilje in ukrepe, ki so predstavljeni v tem osnutku nacionalnega programa, ki se sicer torej, na temu katerega ministrstvo spodbuja razpravo že od januarja letošnjega leta. Torej, tale nacionalni program se nanaša tako na visokošolske institucije, kot na višje strokovne šole in hkrati na znanost in znanstveno politiko, tako da je komplementaren tudi z nacionalnim razvojnim in inovacijskim programom. No in dotika pa se tako strukture študija, kot tudi spremembe sistema financiranja visokega šolstva. No in nekatera dejstva v trenutnem stanju v Sloveniji, ki so vplivala tudi na tak osnutek, kot je danes naslednja. Da je trenutno vključenosti tipične generacije v visoko šolstvo, torej 20 do 24 let študentov, najvišje v Evropi. 46% v Sloveniji, evropsko povprečje je 28%. V celotnem tercijarnem izobraževanju, torej vključno z višjimi šolami je trenutno čez 56% te tipične generacije. Delež študentov, ki študija ne zaključijo, je visok, višji kot večine evropskih držav in študij traja dlje kot v drugih evropskih državah. Tudi število visokošolskih zavodov in študijskih programov stalno narašča, pojavljajo se predvsem nove družboslovne smeri. V Sloveniji je trenutno tudi manj zaposlenih doktorjev znanosti v gospodarstvu kot v drugih državah. Zaostajamo v izdatkih za visoko šolstvo ter znanost in raziskovanje. Zaostajamo seveda tudi na drugih področjih, ki so povezane z visokim šolstvom, torej na znanju temelječih storitvah, vključno z inovacijami, patenti in drugih inovacijskih dosežkih. No in prvi ukrep, ki bi ga izpostavila, se tiče visokošolskega sistema. Osnutek predvideva uvedbo binarnosti, celotne binarnosti, tako na programski kot na institucionalni stopnji. Torej, ločevali bi akademsko-univerzitetne programe in visokostrokovne programe. Pri institucionalni binarnosti obstajale naj bi univerze in politehnike. Univerze bi izvajale akademsko-univerzitetne programe, politehnike, visokostrokovne programe. Višjih šol, kot jih poznamo sedaj, naj ne bi bilo. In minister Golobič je povedal na eni izmed zadnjih razprav, oziroma okroglih mis na to temo, da ima Slovenija trenutno denarje za največ 3 javne univerze. Torej vse ostalo naj bi bile potem politehnike. Zakaj pomeni politehnika z razliko do univerze? Tukaj gre za čisto drugačen nabor programov in nabor diplomantov, kot na univerzitetnih programih. In tudi kader, ki bi tukaj poučeval, naj bi vse 50% prihajal iz gospodarstva oziroma negospodarstva. Torej, predvsem aplikativno z gospodarstvom povezani programi. In kdaj bi se naj to zgodilo? Nove institucije in novi študijski programi že naslednje leto, obstoječe institucije in obstoječi programi naj bi na to binarnost prišli najkasneje leta 2016 oziroma 2020. Nekateri ostali cilji, ki se tiče visokošolskega sistema. Zmanjšati število študijskih programov,
posodobiti sistem habilitacij. Habilitacije naj bi postale državne, torej veljavne v celi Sloveniji. Izboljšali bi radi seveda sodelovanje z javnimi raziskovalnimi zavodi, da bi vzpostavili neko prehajanje kadrov iz raziskovalnih institucij na univerze in obratno. Potem sodelovanje z gospodarskom in negospodarstvom, predvsem kar se tiče politehnik. Naslednji ukrep, ki se tiče strukture študija. Struktura naj bi bila enotna, z razliko od zdajšnja. Torej, po modelu 3 plus 2, torej 3 leti plus 2 leti, zdaj recimo še tudi 4 plus 1 imamo, 5 plus nič celo, torej izključno 3 plus 2 in na tretji stopnji 3 ali 4 dodatna leta. To bi se naj zgodilo za nove študijske programe naslednje leto, za obstoječe leta 2016. Ukrepili bi radi podoktorsko izobraževanje in usporedno z rednim študijem vpeljali izredni študij pod enakimi pogoji. Torej, ne tako kot zdaj, kjer vidimo, da se na izrednem študiju predvsem so interesi, denarni interesi v spredju. No, kar se tiče financiranja, dva stebra bosta. Torej, visoko šolstvo naj bi bilo financirano po eni strani z tega temeljnega stebra, katerih sredstva bi bila predvsem iz proračuna in predvidevajo 1,5% letno rast iz proračunskih sredstev. Dodatni razvojni steber bi zagotovil 50 milijonov evrov na leto od leta 2013 naprej in bi naraščal z inflacijo. Cilji glede financiranja. Do leta 2015 bi naj za visoko šolstvo oziroma za celotno terciarno izobraževanje namenili vsaj 1,3% BDP iz proračunskih sredstev in 0,3% iz drugih virov. Do leta 2020 celo 2,5% BDP. Cilji, ki se tičejo kakovosti in odgovornosti. Uvesti dvojni sistem zagotavljanja kakovosti, zunanji in notranji, torej ta Nacionalna agencija Republike Slovenije za kakovost, ki je začela delovati 1. marca letošnjega leta, bi izvajala zunanjo preverjanje oziroma zagotavljala kakovost. Preiti na institucionalno akreditacijo, dodatno didaktično usposabljanje za pedagoški kader na visokih šolah. Povečanje kadrovskih kapacitet, ampak predvsem z vključevanjem doktorskih kandidatov in mladih doktorantov v pedagoški proces. Internacionalizacija. Več tujih institucij, tujih učiteljev, tujih raziskovalcev. Povečati število tujih študentov, mobilnost slovenskih študentov, fleksibilnost v tujini pridobljenega znanja. Socialna razsežnost. Kako bi se financiral zdaj tak študij? Glejte, na prvi in na drugi študijski stopnji bi naj država financirala študij kadarkoli v življenju ob določenih pogojih, torej kadarkoli v življenju. Pogoji so pa tile, da če posameznik še ni zaključil študija te stopnje oziroma kakršnega koli drugega izobraževanja na terciarni ravni. Če posameznik študija ne zaključi, v času trajanja plus eno leto mora vračati šolnino. Pričakujejo, da bodo taki ukrepi, ki so precej radikalni, 44 jih je, da bi podvojili obseg projektne dejavnosti, da bi se število sredstev povečalo za desetino, da bi bilo med visokošolskimi učitelji, sodelavci in raziskovalci vsaj 10% tujih državljanov, da bi delež prebivalstva med 30 in 40 leti s terciarno izobrazbo bil vsaj 45%, trenutno je to okrog 30%, in da bi bilo v terciarno izobraževanje te tipične generacije vključeno celo 75% prebivalstva. No, torej, cilji oziroma ukrepi so precej radikalni in odzvali so se seveda že senati različnih fakultet, senati univerz in ostalih visokošolskih institucij in recimo
Senat Univerze v Ljubljani ima naslednje pripombe. Ne sprejema institucionarne binarnosti. Programsko binarnost odobravala na prvi stopnji, ne tudi na drugi stopnji. Ne podpira državnih habilitacij in predlaga dva modela študija, 3 plus 2 in 4 plus 1. Tako to bi bilo pač, tako na kratko. Da se je izobrazbena struktura prebivalcev Slovenije od njene osamosvojitve do danes zelo spremenila. Delež prebivalcev z dokončano vsaj višje šolsko izobrazbo se je podvojil. V Sloveniji je najmanj više izobraženih ljudi prav v Pomurju. Univerza v Ljubljani nasprotuje ponovni reformi visokošolskega sistema, dokler ne bo opravljena temeljna evalvacija zadnje reforme in ne bo država zagotovila potrebnih finančnih sredstev za zadnjo prenovo, bolonsko reformo, ki še vedno poteka. Na podobnih področjih raziskujejo o pomurski akademkinji dr. Meliti Hajdinjak še naslednji člani PAZU, pomurski akademik dr. Dominik Benkovič, pomurski akademik dr. Jože Nemec, pomurska akademkinja dr. Mirjam Sepeši Mavčec in pomurski akademik dr. Matej Gomboši.